Rebeka, sem to rekla, dobro, da ti moja žena izbira obutve, ker drugače bi imela šlape pa štumfe. Splača se starat, seksi super rit. A tako misliš? Bajla. In Leskovar, najslabša stvar pri smučanju. Je pancer je gor dat. Najboljša je pa dol dat. Ho, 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 na smučanju smo. Leči. Sončam se, ko da bila na morju. Sam da sem v bundi z rukavicami pa kapo. Ampak reče pa isto. Jaz bi zdaj šel nekaj popapcat. Vse veš. Ja, pa greva nekaj popapcat. Nekaj dobrega. Seveda. No ja, veš, kje je proga zate? Kaj? Kje je proga zate za smučat? Kje? Le, tamle. Tak, to je tvoja proga. Sem prišla na Geran Knedel. O, dober tek. No, dala spodi pod video, kje to jeva. Za vse tiste požeruhe pa debeluhe, ki ste taki kot mi dva, ko uživate v hrani, ker je res dober. Še ki ga bom jaz probala razkusati. To je mak na vrhu, noter ima pa slivo marmelado v neki taki vanilijni kremi. Danes imam rojsten dan in pričakujem kakih 116 daril. To je sam prvo, ampak upam, da bo tako dobro, da jih pol sploh ostalih 115 nam rabila. Je pa od Anžitkota mojega. Čaki. Pocket box. A bom Van Gogh postala? To je papir za, aha, za te vodne barve, a so tle notri že barve? Ok, majco dol, da te narišem. Ne. Pa hlače dol. Pa najprej trenirala, nakon drugema. Hlače pa majco, smo rekli. Pa moj rojsten dan je, tako da moraš obogati. Dobro jutro, nedelja, ne, sobota je, kjer dan je, vem, da je danes moj rojsten dan in Anže mi je že podaril prvo darilo, ampak zdaj sem prišla pa dol, da ga peljem na kavo in me čakam tale, domček. Moj nov jekleni koniček. Kaj smo ti v špiču? Nač. A si sam zbral barvo? Ja. S puncami ti ne verjamemo, da si znal tako dober zbrat kolo. Kaj to pomeni ergo fit? To je za tvoj rit. Seksi super rit. A tako misliš? Ja. Rojstnodnevna torta. In? Dobre. Kaj si si pa zaželjela? To se pa ne pove, bumbar. Anžerot pride na ljubljansko tržnico in je kupil regrat, zato da bo lahko žveko danc, regrat z jajčkom, čem še? Kaj je rekla gospa, da je prav dober recept? Krompirček, jajček, tele cvirki, malo slanimce, ne? Pa kaj da še gor? Pa regrat, ne? Ja. Je smiselno, da če regrat, če je regratova solata. Le, po torti pa po darilih zaslužam po mojem še rože. Slavljenka mora dobiti rože. A si to planiral ali moram to sama splanirati? Rože sem planiral, sam nisem vel, kako bi te dostavil za presenečenje. Si on kar sama zbrala, tiš pa plačo, prav. Pa bo dost dobro presenečenje. Odlično, to mi je všeč. Super, hvala. Dragala, ja. Vse najboljše.
kak so lepe, lepe, lepe. A ne, kak sem se potrudil, trudil, trudil. Gremo še na večerjo z mojimi, tako da po Regradovi solati še mal papcanja, a ne? Nekakšno... Super! Kam gremo? Ne vem. Na eno kmečko. Gremo na eno kmečko kosilo, a moji so pa tudi prišli. Dober večer! Dober večer! Zelo. Vse rozaste. Kaj da bi poznal? Čin. Medtem, ko zuni sneži, sem si jaz vzela čas in narisala svojo prvo risbo. Tole sem dobila za darilo. Eno od daril za rojsten dan in sem ga že dala v prakso. Sem že bodoči Van Gogh. Za prvič kar v redu. Tamle v kotu imam pa novo rožo. Zdravim televizijo, mislim, da super paše v dnevno sobo. In sicer je darilo od Anžetove mame in ata. Tale pušalc je od mojih. Anže prav, da imava to kruž, da je tako kot v džungli. Lepa džungla. Dobro. Dobar dan. Se spomnite, ko sem v zadnjem videu, ko sva snemali z Rebeko, povedala, da bova z Rebeko tudi nekaj ušpičle v naslednjih prihajajočih dneh. Evo, zdaj je končno čas, da razkrijeva vsaka na svojem kanalu, kaj bova počele. Stvar je o tem, da je Rebeka 10 let mlajša od mene, ampak imava pa stil oblačenja malenkost drugačen ena od druge. So rekle, bi bilo zanimiv, a si upaš sprejeti ziv, ena drugi, a si upaš sprejeti ziv, kako bi bilo, če jaz oziroma ti izbereš zame kose in jaz zate kose in jih moraš skombinirati v svoj outfit. In stava je padla. V Dajhmanu si bo vsaka in Rebeka in jaz izbrale, si bo izbrale čevle in pa tudi mogoče torbico. In v bistvu naloga bo, da skombiniraš čim boljš te kose, ki jih bo dobile v Dajhmanu, v svoj styling. Tako da, jaz sem prva na vrsti, šivam v Dajhman, vas vzamem sabo in boste pomagali. Dajmo, Anže, dobar dan. Ojla. Kaj misliš, kolik ne bom zlobna do Rebeke? Ful. Ful zlobna? Ja, tako ful. Nivo, da vzamem šlape pa štumfe. Ne, šlape pa štumfe v Dajhmanu. Ja. In kaj ne, ona z njim šlapi pa štumfe? Ja, naj skombinira, tako da bo dobar. Rebeka, sem to rekla, dobro, da ti moja žena izbira obutve, ker drugač bi imela šlape pa štumfe. Prideti na južno k mami, vam povem, je pa nekaj najboljšega. Hvala lepa. A to je zame. Spet imamo regratovo solato. To je te na Gorenjskem tak trend.
ko raste regrat, kaj je za ston, a ne? Mislim, to je trava v bistvu, tako da Gorenci imamo to radi. Kako šta, prav noč. Ej, Žan. Ja. Reč ura. Ura. Kakšna je to te prizura? Evo nas na kraju zločina. No, če bi Anžeta poslušali, bi recimo zbrali za Rebeko takele flip-flopse, pa bi jih mogla skombinirati recimo z afnastimi nogavičkami. Ampak Rebeka, jaz bom bolj prizanesljiva, tako da čeprav so cute za poletje. Ali pa kakšne take recimo. Ampak glede na to, da je danes snežil, bi te, mislim, da zebalo noge. Kaj praviš? Že najdu. Te so ti všeč? A niso fajn. Ja, bi mogla tle peta biti. To so tako pomen gumijaste, da kaj jih dejansko obuješ, se prilagodijo nogi in... Nač ne zraste. Jo. Jaz mislim, da jim moramo zbrati kakšne barvite. Zdaj, glede na to, da je Rebeka stara 17 let, pa če se s tebe spomnim pri 17 letih, sem se kar mučila s tako, koliko je to, ele 7-8 cm peto, pa če bi bila ful zlobna, bi kakšne take vzela. Ne bom. Rebeka, le, ne bom. Tako bom prizanemaj... Kako se reče? Prizem... Kako? Prizemelska. Ne, prizemelska. Prizanesljivejša bom. So pa ti recimo hude za kako valeto. Definitivno. Tako da, drage moje damice, če imate letos valeto... Anže, dej tele črne. Tele črne sredinske. Ubran? Hude. Ok, situacija je taka. Našla sem in čevle za Rebeko in nahrbtnik za Rebekico. Zdaj odločila sem se tako, da ne bom preveč leht. Sploh ne za prvi izziv, ker bo še kakšen, verjamem da. Tako da sem Rebeka zate našla. Takele cute, lušne supergice. Glede na to, da si še vedno mlada, mislim, da je prav, da si ne lomaš nog in škoda svojemu zdravju, tako da tele supergice hočem videti na tebi, kako jih bo skombinirala. Odzadi je tak celo lakas dodatek, tako da jih naredi malo šmenci fancy. Tako da dejansko lahko človek take supergice pokombinira na malo bolj športen ali pa tudi fancy način. In me res zanima, v kakšno smer jo boš ti ubrala. Ok, to je prvi kos, ki ga moraš ukorporirati v svoj styling. Druga zadeva je pa tale cute lušten nahrbniček. Neki mora biti v rozasti barvi, sem rekla, ne? Neki mora biti z mojim podpisom. Tako da, draga moja, zavihi rokave, ko mi čaka, da te vidim, kako bo skombinirala ta dva kosa in pogledamo v tvojem videu, kako ti bo šlo. Good luck! Upam, da ne bo preveč zašpicala. Te si bi pa dejansko še jaz kupila.